bosta Mojca in Aleksander z letošnje kmetije. Pozdravljena. Pozdravljena. Živa, kako sta, kako se počuta? Kako vedno odlično, kako se počuta. Super. Ja? Torej kmetija. Jaz bi rada malo več o tej kmetiji zvedla najprej, kako bi vidva z vajnimi besedami predstavila pač ta resničnostni šov. Zelo lepo. Mojca, zakaj si se ti prijavila na, na kmetijo? Jaz v bistvu sem se prijavila čustko iz ene fore, nekako sem se želela umakniti ven, tako bom rekla, iz civilizacije. No? Želela sem biti del tega šova, v bistvu biti v tej naravi, gore v tem okolju. In glavnem, moram povedati, da sem bila izredno presenečena, ko sem prišla v ta izbor oziroma med te tekmovalce. Glavnem, ko so me poklicali, da sem izbrana in če bi želela sodelovati, moram povedati, da sem 20 minut po pogovoru z tem izvršnim producentom tehtala, a naj grem, a ne. No in pa konc koncev sem se odločila, sem rekla. Znači, dana mi je ta priložnost in sem zagrabila in šla. Aleksander, evo, vprašala bi te isto. Najprej s tvojimi besedami, kako bi ti opisal kmetijo? Zakaj ti, ti si malo bolj prepoznavna osebnost v tem trenutku? Mogoče zato, ker pač imaš drugačen glas, prihajaš iz druge, ljudje se te zapomnijo predvsem potem. Ne vem, bi malo razložil tvojo situacijo, zakaj si se prijavil, kaj misliš o kmetiji? Mislim, sem imam tako razmišljenje, ne, bi se pa taki cilji v življenju, da moram pogledati se, poskusiti se in kmetije, kakor je te šov, bilo za mene ful zanimivo, ne. Lani me še en prijatelj klical, gremo stare na reality show, ne. Na kmetije, ne. Mislim, tak, sem kakor kmetije, o čem pregovoriš, ne. In leto sem prijavil se, ne. In mene nič ni žal, da sem šel, ne. Okej, sem priznal, da bilo zelo pestro, ne. Sem pričakal pravo kmetijo, ne, da bomo samo delali, ne. Živali pa to, ne. Ampak osnovno kreganje pa take stvari, ne. Ampak veliko s tebi sem naučil, ne. Pa tudi, recimo, psihologijo ljudi in, da se rekel, pa tudi izkušnji predel, ne. Ampak osnovno komuniciranje. Ja. Aleksander, zakaj slovenska kmetija? Daj nam razlož, zakaj si ti sploh v Sloveniji, zakaj si se prijavil na slovenski šov? Zakaj? Enostavno vprašanje, zakaj? Mislim, tukaj sem v Sloveniji, da se to študent pa turist, ne. Isti časno, ne. Pa, kak jaz povedal, mene se zanima, ne. Pa, zakaj pa ne, ne. Reality show, kmetija, ne. Pa, zakaj jaz slabša kot ljudi, kateri po televiziji, ne. Probaj sebe, ne. Možeš poskusiti vse. To je vse res in mi vse to razumemo in podpiramo take pogumne ljudi, kot si ti, ampak zakaj se recimo v svoji državi, bi se tam recimo udeležil enega tazga šova, tako kot si se tukaj, ali ti je prav to izziv, da si v Sloveniji, ki ni tvoje domače okolje, ki... Ja, razumem. Ja. Samo tukaj je čisto za mene, to je bolj zanimivo. Aha, ja. Se pravi, gre zgolj za novo doživetje v Sloveniji. Spoznanje nove kulture, spoznanje nove ljudi, tudi samo moj, spoznam. Ja, zdaj družimo, ja.